Živjo, evo zdaj je 2 ure, odkar sem zakuril. Megla je bila strahovita. In zdaj sem tle naredil lukno. Sam tle je lukna, povsod druge je megla. Zdaj, prej se ni videl niti do kozovca. In še vedno je zelo mraz. Pomaga pa tale ogen. Ker drugače se ne bi niti sonca videli. Mečkaj se ga videti. Zdaj, če bi vsaki vasi imel en takle ogen, bi tole meglo v 50% sigurno požrli. Vsaj zmanjšali za 50%. Zdaj pa ola jedilnega, odpadenega, bi bilo dobro tle gor nalit. Če pa nimaš ola, je pa dober tudi ta listje, da se malo bolj kadi. Tako da bomo zale tale listje gor nabasali. Mora biti pa kar dosti ogna, ne? Kar dosti ogna, da je ga na avto zadušal. To je ta prav dim. Če bi dal še ole gor, bi požrl tole meglo. Zelo hiter. Skratka, megla je res strašna. Zato pozivam vse ljudi, ki imajo možnost na vasi, da odzunaj kurijo. Da kurijo, ker temu zraku so sami virusi, temperature so idealne za pljučnice. In to je to biološka vojna, ki jo delajo NATO. Letala, pa komercialna potniška letala, ki jih plačujejo zločinci, Rothschild, Rockefeller in podobni. Za konec pa povem še, da vse, kar zdaj rabite prebrati in vedeti o tej korona pandemiji, si preberte Dramilo od patra Karla Gržana. Takole, ta dim gre. V pol ure imate lukno v nebu. Z Bogom. Blagoslov vsem.